knez in kneginja, Bojan in Brigita, vas tudi letos vabita na Ptujski grad. Tokrat ste na sprejem povabljeni tudi vi, spoštovane gospe in gospodje, vsi vi iz sosednjih gradov, ptujski meščani, vaši otroci in druga svetna ter duhovna gospodska. Milostljiva in knez vam boste izrekla dobrodošlico na dvorišču Ptujskega gradu, kakor se to spodobi za tako visoka gostitelja. Tako boste pastorila s kozarcem najboljše kapljice knežjega vina. Kapela Justinopolitana, ki jo sestavljajo glasbeniki, ki jih je združil Marino Kranjac, so Ana Birsa Krušec, Veronika Vižantin in Janez Jocit. Glasbeniki izvajajo renesančno glasbo na izvirnih glasbilih. Danes sta jih v goste povabila knez in kneginja, da nam bodo pričarali grajsko vzdušje. Ob glasbi se bodo zavrtili plesalci plesnih skupin Pelegrina in Gracioza. Na knezovo povabilo pa se je odzval tudi grajski tiskar. Želimo vam prijetno muzejsko noč. Spoštovani gostje, Milostljiva in jaz smo vesela, da ste danes naši gostje. Na zdravje, s knežjim vinom. Na zdravje.